Zagoreli so prvomajski kresovi, Budnice, Golaž in Nagelj, ureditev mestnega jedra, nadzorniki na delu, najprej opozorila, nato kazni. Rok Akademija v jedru. Dober večer in lepo pozdravljeni. Minuli konec tedna smo tudi po Medvodah prižigali prvomajske kresove. Obiskali smo kresovanje v Pirničah, na Smledniškem Starem gradu in v Goričanah. Povsod je bilo poleg množice ljudi prisotno tudi dobro vzdušje, manjkalo pa ni niti hrane in pijače. Čeprav je bilo vreme tekom praznikov precej muhasto, smo bili letos priča več organiziranim kresovanjem kot prejšnja leta. Kresovi so v preteklosti nosili veliko pomenov. V starih časih so na primer verjeli, da bodo s prižigom spomladanskih kresov sonce spodbudili, da bo močneje sijalo. Kresovi so imeli pomembno vlogo pri obveščanju o prihodu sovražnikov in odganjanju čarovnic. S prižigi kresov pa so tudi delavci pričeli opozarjati na svoje pravice. To počno še danes. Minuli prvomajski konec tedna smo tudi v Medvodah proslavili s prižigi kresov. Ker je bilo organiziranih kresovanj letos veliko, časa pa malo, smo se na hitro ustavili v Zgornjih Pirničah, kjer kresovanje poteka pod okriljem tamkajšnjega prostovoljnega gasilskega društva, ki kresovanje pripravijo predvsem zaradi želje po druženju s sokrajani. V bistvu to pripravimo zdaj že tradicionalno, bom rekel, predvsem za naše zveste podpornike, za naše vaščane. In koliko obiskovalcev pričakujete? Pričakujemo tam, da je rečenih 100-200 ljudi, kot sem že prej rekel, predvsem vaščane, tek so tle zraven, da se malo podružimo skupaj, da se oni z gasilci, mi z njimi, mečkam da kjero rečemo. Ker smo bili precej omejeni s časom, večina kresovanj se je namreč pričela o približno enaki uri, smo morali s težavo odvrniti malico, ki so nam jo ponudili gasilci. Naslednja postaja je bil Smledniški Stari grad, kjer so kresovanje po enoletnem premoru ponovno organizirali. Potrudili smo se, da že nekaj časa ni bil, oziroma eno leto ga ni bilo. Probali smo, da spet speljemo to, da bi bilo vsako leto kresovanje spet tukaj pri nas gor, da bi se udeležili čim večjem številu, pa bomo pa videli. Zdaj nekaj se že zbira, tako da... Vreme je bilo ta teden kar precej muhasto, je to morda kaj oviralo kresovanje? Ne, oviralo ni, je bilo pa kar zalogaj, da smo spravili pod streho, da smo se spucali, da smo prišli do tukaj gor, tako da zgleda, da nam je uspelo. Vreme je bilo prejšnji teden pri organizatorjih res odločilni faktor. Tudi člani turističnega društva Goričane Vaše so si lahko oddahnili, ko se je vreme le nekoliko ustalilo. Ja, pripravljeni smo kar dobro. Zelo dobro je, da je v bistvu zapadli sneg šel, pa da se je vreme tako poboljšalo, kakor je. Vam je vreme kaj nagajalo, ste že mislili odpovedati ali kaj podobnega? Ja, seveda smo bili v negotovosti, ali kresovanje bo ali ne. Na to smo se pa skupno odločili, da ga organiziramo tako, kot smo si zamislili. Kresovanja so potekala tudi po naših pohodniških točkah, na primer na Osovniku, Govejku in Katarini. Letos je bilo po Medvodah več kresovanj kot prejšnja leta, vsaj tako se nam je zdelo. Enakega mnenja so bili tudi nekateri obiskovalci. Predvsem pa je bilo opaziti, da je 1. maj s kresovanji vred še vedno globoko vtisnjen v naših genih. No, se vam zdi, da je letos več kresovanj, kot je bilo prejšnja leta? Absolutno. Začeli je to malo zaživelo, zgleda so mečken se pomatrati, začeli za papirje, da ni tako hudo pridobiti vse papirje, da se da narediti. No in kaj vam pomeni kresovanje v 1. maju? Še vedno malo spomin na stare dni. Predvsem praznik, tisti, ki naj bi bil v pravem pomenu. Kdor pač ima službo, ne? Praznik se mi zdi, da je kar v redu, da se spomnimo malo tega praznika, pa kresovanje je taka tradicija, se mi zdi, da je to fajn, da se to zdržuje tudi naprej, no. Se vsako leto udeležite kresovanja v 1. maju? Ja, sem. So le lepo vreme. No in kako se vam zdi letošnje? Ja, letošnje je super, ne glede na to, da smo imeli sneg, danes je super vreme. Tako da, tudi organizacija odlična, všeč mi je. No kaj pa vam pomeni 1. maj kot praznik? Ja, se mi zdi, da smo že malo pozabili te vrednote. Mi smo itak malo premladi, da bi v bistvu vedeli točno, zakaj se gre, ampak vseeno se mi zdi veliko mladih tukaj, no, tako da je ta duh še zmeraj prisoten 1. maja, ne, praznik dela. Upam, da nam drugega ne bodo ukinili, tako kot je bilo v planu. Kresovanj pa letos ni bilo več na račun lažjega organiziranja ali olajšanih postopkov pridobivanja dovoljenj in ostale birokracije, zaradi katerih je v prejšnjih letih ugasnil marsikateri kres. Nekaj let nazaj je bil velik problem tudi s pridobitvijo dovoljenj za kresovanje. Kako je s tem sedaj, kaj lažje? S tem je zdaj v bistvu še slabše. Ker vsak let, ampak res čisto vsak let, hočejo imeti še nekaj dodatnega zraven.
Pač zakonodaja se spreminja z leta v leto in težko je, no. Težko. Danes je bistveno teže za vso dokumentacijo, kar je kar problem. Jaz upam, da se bo na tem področju da bo občina prisluhnila kakšni pomoči pri pridobivanju papirjev, zato da bojo v bistvu tudi mi in ostali organizatorji lažje prišli do papirjev in dobre izvedbe prireditev. Eno med težjimi. Če mi ne bi fantje iz Sotočja pomagali, verjemite mi, da prvi teden bi vrgla puško v koruzo. Kresovalci so imeli letos kar nekaj izbire, katere prireditve se bodo udeležili, in prav za vsako so se organizatorji dobro pripravili. Še vedno je to praznik dela, jaz upam, da za vse vaščane, tako kot je bilo. Mi smo tudi pripravili za naše obiskovalce, za vsak bo dobil en nageljček zraven, ki bo prišel tako, da zgolj simbolika in v vednost še vedno prazniku. Tovrstni dogodki so tudi del naše preteklosti, tako da jih nikakor ne smemo pustiti, da zatonejo v pozabo na račun birokratskih preprek. Že včasih, ki je naša mama imela tukaj gor, je bilo vsako leto organiziran. In ne vem, nekako smo mi vsa leta rad prihajali za kresovanje tukaj gor, tako da se mi zdi smiselno, da se tukaj za krajane pa za okoliško tudi pripravi kresovanje. Na večje število tovrstnih dogodkov moramo gledati pozitivno, saj so namenjeni druženju in povezovanju skupnosti. No, letos je kar precej kresovanj po Medvodah, kako vi gledate na to? Jaz gledam to zelo pozitivno, saj je vsako tako druženje krajanov, vaščanov zelo pozitivno vpliva tudi na vsakdanje življenje, tako da se popolnoma strinjam, da so te kresovanja, kar je pravilno. Kljub grenkemu priokusu birokracije se organizatorji niso dali. Letošnja kresovanja po naši občini so potekala v dobrem vzdušju, ob dobri hrani in pijači in seveda v družbi dobrih, veselih ljudi. 1. maj je za nami in kratki prazniki so se nam prilegli. Za vse občane pa ni bilo počitka, saj so se medvoški godbeniki že zarana podali na tradicionalno pot po občini, kjer so izvajali prvomajske budnice. Naša ekipa jih je ujela v centru za starejše, kjer so se stanovalci spomnili, kako se je praznik dela praznovalo nekoč. V Sloveniji smo 1. maj začeli praznovati na začetku 20. stoletja. Kot državni praznik pa je bil uzakonjen leta 1948. Tudi budnice so tradicionalno prisotne že več kot 100 let in tudi letošnji deževni praznik ni bil izjema. Tako po Sloveniji, kot tudi v naši občini je to postalo pravo doživetje za občane. Tradicionalno smo začeli ob 6. zjutraj pred našim godbenim domom, potem pa smo nadaljevali kar po neki tradicionalni trasi, najprej pri Zlatetu, pri Bencaku, Preska, Vaše, Goričane, Draga, Sora, Senica, sedaj smo tu, nadaljujemo še potem v Perniče, Smlednik, Zbilje in pa zaključimo na Katarini. In glede na vreme zunaj, je letos poslušateljev veliko? Žal manj kot lani, ampak mi se tudi na vreme se ne damo, mi igramo tako kot vsako leto, letos malo bolj pod nastreški in noter, ampak mi se ne damo. Navdušeni stanovalci doma upokojencev v Medvodah so nastop nestrpno pričakovali in se ob tem spominjali, kakšno je bilo praznovanje nekoč. Povejte, kako se pa vi spominjate 1. majev, praznik dela? Joj, za nazaj, plesali smo. Tu je bilo veselic še pa še. Ja. Jaz sem drugače iz Primorskega, pa sem že 11 leto tle. Ja. In vsako leto pridete poslušati godbo? Ja, vsako leto. Kar v redu je tole za stare ljudi. Lepo je bilo, prav res. Sicer jaz sem že to večkrat slišal, ne tlele v domu, ampak recimo smo šli gor na Rožnik, ali pa, ker jaz sem star gostinc in je bilo velikrat kaj tazga. Kako pa ste včasih praznovali 1. maj, praznik dela? V službi. Ja, ko sem bil kot natakar in je bilo treba delati praznike in vse dneve in noči pa tak naprej. Izvorno so 1. maj kot praznik dela začeli praznovati leta 1890 v spomin na dogodke v Chicagu. Leta 1886 so tamkajšnji delavci splošno stavko zahtevali uzakonitev 8-urnega delovnika. Stavka se je spremenila v nemire, v katerih je bilo ubitih 13 protestnikov in 7 policistov. Godbeniki so svojo pot zaključili na Katarini, v gostilni Dobnikar, kjer vsako leto pripravijo prvomajski golaž za vse obiskovalce. Letos so dogodek pripravili skupaj z domačim turističnim društvom. Manjkal ni niti nagelj, ki ga je v dar dobil prav vsak obiskovalec.
Čeprav je bilo vreme bolj muhasto aprilsko kot majsko, so se obiskovalci zabavali. Godbeniki so svojo pot zaključili na Katarini v gostilni Dobnikar, kjer vsako leto pripravijo prvomajski golaž za vse obiskovalce. Letos so dogodek pripravili skupaj z domačim turističnim društvom. Čeprav je bilo vreme bolj muhasto aprilsko kot majsko, so se obiskovalci zabavali. Turistično društvo pa je pripravil tudi še malo stojnico, na kateri bo pokazal, kaj vse se dogaja na Katarini. Se pravi, dogodki v letošnjem letu, izdelki, ki jih izdelujemo, praznovanje rojstnih dni, pester izbor dogajanj tukaj. Se vam zdi zelo pomembno, da praznujemo 1. maj, praznik dela, in da ljudje še vedno radi prihajajo na take dogodke? Prav je, da praznujemo predvsem to, da se družimo, da si vzamemo čas skupaj, se pravi, danes ni za zunaj hoditi, da bi šli na kakšen hrib v hribe, ampak da vsem pridejo, se podružijo, skupaj nazdravijo, predvsem to, druženje. Tradicionalni prvomajski golaž, koliko ste ga letos pripravili? Ja, mi smo se pripravili kot vsak let, ne glede na vreme, čeprav se obeta slabo, ampak smo rekli, da bomo šli štartati tako, dokler smo tudi s pomočjo turističnega društva letos malo povečali vse skupaj, ampak malo na vreme nagaja, ampak to za nas ni ovira. Prvomajski golaž so obiskovalci ocenili z odlično oceno. Praznik so praznovali vsak na svoj način. Včasih je bilo drugače druženje, kot pa zdaj. Zdaj smo hoteli komunizem, pa imamo komunizem, prej je bilo pa to bolj delavski praznik. Zdaj tam mladega najbrž niti ne poznate dosti, ker so določene stranke pa določene stvari. Drugače pa mi, ki smo pa še gor rasli v tistih časih, je bil pa to delavski praznik. Če primerjate praznovanje danes nekoč, se vam zdi, da je to še tak pomen na tem prazniku? Ja, glejte, kdor to ceni, praznuje, kdor pa ne, je pa tako kot tako. Kaj pa golaž, ste poskusili? Ja, golaž pa še. Zdaj smo bila ženo na Svetem Jakobu, kjer je tradicionalno maša ob 10. in je ta krog kot naročen. Poleg golaža so organizatorji vsakemu od obiskovalcev podarili nagelj, ki na svoj način simbolizira praznik dela. Je pa pravo redkost v Evropi 2. maj, ki ga Slovenci zaenkrat še praznujemo doma in ne v službi. Sedaj pa k realnosti. Tisti, ki se vozite v Ljubljano, ste že ugotovili, da po 2 mesecih promet čez most oziroma nadvoz pod hotelom Medno ponovno poteka izmenično enosmerno. Kolone vozil pred semaforjem pa še daljše kot prej 2 leti. Razlog: gradbena dela, ki se bodo nadaljevala v prihodnjih dneh, po zadnjih podatkih do 10. junija, zahtevajo odstranitev levega začasnega mostu gledano v smeri Ljubljane. Zato je potrebno ponovno uvesti izmenični enosmerni prometni režim preko drugega začasnega mostu. In vprašanje, ki smo si ga zastavili in tudi direkciji, zakaj je bilo za 2 meseca sploh potrebno postaviti še en most? Tehten odgovor še čakamo. Občinski svetniki so se na zadnji seji 15. v tem mandatu seznanili tudi s poročilom nadzornega odbora. Ta je v slabem letu in pol, kar je v novi sestavi, na spletni strani občine Medvode objavil 2 končni poročili. Poročilo o nadzoru investicije Vrtec Smlednik in poročilo o nadzoru zaključnega računa občine Medvode za leto 2014. V obeh primerih je bila nadzorovana oseba občina Medvode in v obeh primerih je večino odločitev sprejemalo še prejšnje občinsko vodstvo. Poročilo o delu nadzornega odbora je članom občinskega sveta podal predsednik Mitja Starman, sicer že preizkušen nadzornik v minulih 2 mandatih. Obrazložil je način dela nadzornega odbora, ki prvenstveno preverja namenskost porabe proračunskih sredstev, kar je lažji del naloge, saj je namenskost določena s sprejetim proračunom, medtem ko je preverjanje smotrnosti porabe težji del naloge, saj gre za oceno. Moram reči, da mogoče kdo ne razume zakaj delamo tako, ampak nekako smo prepričani, da je to prav. In pri tem imamo kar dosti jasen kriterij. Gre za to, da naj se javni denar porablja na način, da bomo z vsakim porabljenim evrom v največji možni meri zadovoljili čim več prebivalcev občine Medvode.
Kot rečeno, je nadzorni odbor v tej sestavi objavil 2 končni poročili o opravljenem nadzoru. Poročilo o nadzoru investicije Vrtec Smlednik in poročilo o nadzoru zaključnega računa občine Medvode za leto 2014. V obeh primerih je bila nadzorovana oseba občina Medvode in v obeh primerih je večino odločitev sprejemalo še prejšnje občinsko vodstvo. Zagovarjati pa jih je moralo že novo. V primeru nadzora investicije Vrtca Medvode je nadzorni odbor občine Medvode priporočil, da se v prihodnje odloči za tehnološko manj tvegane rešitve, da pripravi projekt z vso skrbnostjo in ga tekom gradnje ne spreminja in da pripravi razpis tako, da lahko izbere zanesljivega in kvalitetnega izvajalca z referencami in da investicijo spremlja in sprotno upošteva priporočila in opozorila nadzornikov. To dejansko je primer, kako se ne sme izvajati investicij, ki so tehnološko zahtevne na en tak dost, bom rekel, standarden način. Investicija, kot je Vrtec Smlednik, bi se morala že z samim postopkom izbora dobavitelja, kjer smo pač uporabili kar tisti klasičen sistem najnižje cene, dela drugače, z ustreznimi referencami in tako naprej. Ker tam rezultat tega je potem bil, da imamo danes vrtec, za katerega smo sicer unovčili bančno garancijo, jo še ne v celoti porabili za dela, ki ne bi bila potrebna za sanacijo vrtca. Za sanacijo odpravo napak pri gradnji Vrtca Smlednik je občina Medvode dejansko unovčila okrog 100 000 evrov vredno bančno garancijo in jo, kot je opozoril nadzorni svet, še ni porabila v celoti. Ker imamo kar naprej konstantne težave, torej začelo se je z odpravljanjem težav na strehi, zamakala je pač ta zeleni del oziroma ravni del strehe, nihče ni vedel, koliko je to resno zamakanje oziroma koliko časa bo trajalo, tako da tukaj se te napake odpravljajo in potem usporedno s tem nekako tudi zmanjšujemo to rezervo, ki je bila, smo pa skrajno racionalni, ker recimo zdaj se dogajajo napake tudi na fekalni kanalizaciji, stranišč in podobno, skratka teh težav je kar nekaj. Precej priporočil pa je nadzorni odbor podal tudi o pregledu zaključnega računa za leto 2014. Poleg tega, da naj sledi vsej zakonodaji in pri investicijah že vsem prej omenjenim priporočilom, med drugim tudi to, da naj uredi stanje na področju neprofitnih stanovanj, da že sicer zagotovi evidentiranje del pogodbenih izvajalcev gospodarskih javnih služb, zagotovi namensko porabo proračunske rezerve in tudi naj izvaja ustrezno in enotno politiko služnosti in nakupa zemljišč ob gradnji komunalne infrastrukture. Tukaj smo pač lahko ugotovili, da je občina velikokrat tudi zaradi tega, ker ni dosti zgodaj začela z postopki pridobivanja zemljišč ali pa pridobivanja soglasij, potem velikokrat lahko podleže pritiskom lastnikov zemljišč in pač podleže pritiskom po višanju cene. Prav slednje priporočilo pa občina Medvode ob novih investicijah poskuša dosledno upoštevati. Zdaj izkazalo se je, da največ tukaj nam lahko pomagajo pravzaprav občani sami oziroma krajevne skupnosti. Tam, kjer se krajevne skupnosti aktivno vključijo v postopek pridobivanja zemljišč, tam so zadeve ponavadi hitreje pa bolje sprocesirane. Je pa res, tukaj se strinjam z nadzornim odborom, ključni faktor tukaj je časovna komponenta, koliko časa imamo, da pridobimo določena zemljišča ali pa služnosti. Občinska svetnica Zvonka Hočevar pa je predlagala in občinski svet je njen predlog podprl, naj nadzorni odbor opravi tudi nadzor projekta Gorki, v katerega je občina Medvode prav tako že pod prejšnjim občinskim vodstvom vstopila in tudi izstopila brez vednosti občinskega sveta. Posledica pa je tožba strani mestne občine Kranj in občine Šenčur, katere epilog še ni znan. Se pa bojim, da bomo naleteli po obravnavi te zadeve verjetno tudi na kakšne težave, ker pač predvsem pri zbiranju informacij. Ampak če bo taka zahteva, bomo morali mi ustrezno prilagoditi program dela recimo za leto 2016 pa nadzor upraviti.
Nadzorni odbor se je na svoji zadnji seji seznanil tudi z zaključnim računom občine Medvode za lansko leto, torej za leto 2015. Gre za ustaljeno pravilo, preden se z njim seznani tudi občinski svet. Nadzorniki so opozorili predvsem na ugotovljeno neskladje med dotacijami, ki jih prejemajo krajevne skupnosti, in realizirano porabo, in že sicer izrazili dvom v smiselnost kopičenja sredstev na računih krajevnih skupnostih. Ob koncu leta 2015 je bilo namreč na računih krajevnih skupnosti za skoraj 182 000 evrov. Občinski svetnik Mirko Javoršek, ki je tudi predsednik krajevne skupnosti Sora, pa je nasprotno to dejstvo celo pohvalil. Poglejte, krajevne skupnosti želimo neke stvari financirati tudi s svojim denarjem, zato varčujemo. A veste, namensko krajevna skupnost se ne sme zadolžiti, to tudi v novem odloku piše. In edina varianta je na ta način, da se varčuje. Potem pa beremo tule, da sredstva ostajajo. Veste, to je norost. To bi mogla biti dobra praksa, ne pa graje vredno dejanje, razumete? Ob upoštevanju vseh proračunskih načel je ob koncu leta 2015 proračunski presežek sicer znašal več kot 2 200 000 evrov. Od tega je 1 300 000 evrov namenskih prihodkov, več kot 1 milijon iz naslova okoljske dajatve za onesnaževanje okolja zaradi odvajanja odpadne vode in se jih mora porabiti zgolj namensko za izgradnjo kanalizacije. Pripombe na zaključni račun je sicer izrekla predvsem svetnica Alenka Žavbi-Kunavar, češ da realizacija proračuna še nikoli ni bila tako nizka. Ob sprejemanju proračuna smo rekli, da je proračun realen, ni napihnan, da je izvedljiv, ampak vse te nove investicije, tistih par novih investicij, ki naj bi se začeli, praktično ni bilo izvedenih. Ne vem, so različni vzroki, ampak če se načrtuje, mislim, je treba vedeti tudi, koliko časa se določene stvari pripravljajo, pa kako se pripravljajo, tako da sem bila kar malo presenečena. Se lahko smo konkretni od tega parkirišča pri Bojti, ki ste vztrajali, da bo sigurno narejeno v lanskem letu, podhod Preska, ne vem, cesta Lipa za vrh, Vikrčetacem, Varbogar, Trboje. Se vem, da so razlogi. Zdaj vi zelo radi v medvoški javnosti uporabljate ta termin, da se nič ne dela, da prejšnji župan je delal, ta pa nič in da je slaba realizacija. Lejte, jaz bi vas z veseljem posedel na moje mesto. In ko bi vi prišli na občino, ki je bila praktično ob prihodu prva stvar, ki je bilo treba narediti, vzeti kredit, zato da je bilo konca leta sploh zakonska sredstva na računu, potem bi videli, kako bi imeli lahke noči in kako bi lahko obljubljali sredstva kar okrog in okrog. Treba je bilo, leto 2015 je bilo izredno neprijetno leto. Jaz, za razliko od vas, sem bil na vseh zvezah prisoten, na nekaterih zelo s smokom v grlu, ker ni bilo prijetno biti tam. Ampak moram reči, da so ljudje, občani pokazali veliko večjo mero razumevanja kot mogoče vi. In zakaj ni bilo novih investicij, kjer so bile obljubljene? Veste zakaj? Marsikdaj zato, ker smo se mogli pol leta ukvarjati z Medvoško cesto. Famozen projekt, brez gradbenega dovoljenja, ker smo se morali ukvarjati s parkiriščem pri Bojti, ki je bila črna gradnja. Ker smo se 2 meseca ukvarjali s tem, da smo papirje uredili na tistem področju. Tako da je težko peljati projekte naprej, če imaš od zadaj poln ruzak zadev, ki letijo ven. Nekaj se strinjam z vami, zato ker projekti kot so cesta Lipa za vrh niso bili izvedeni, vas vabim, da pridete pa se greste pogajati z krajani. Jaz imam ta 4. sestanek, svetnica ste, imate iz prve volilne enote, imate vso možnost, da greste. Se pravi, tukaj je toliko enih faktorjev, ker če je človek proaktiven pa pride zraven, bo zelo hitro videl, zakaj niso realizirani. Valborga, Trboje, jaz nisem 4 leta govoril, da so vsa zemljišča odkupljena. Pa niso bila. Tako zaključni račun za leto 2015. 19 svetnikov je dvignilo roko za njegovo sprejetje, kot tudi zaključni poročili nadzornega odbora lahko pogledate na spletni strani občine Medvode. V torek sta župan občine Medvode Nejc Smole in arhitektka Živa Girardon predstavnikom krajevne skupnosti Medvode Center in prebivalcem ob cesti komandanta Staneta predstavila projekt ureditve mestnega jedra. Gre za ureditev skoraj 3000 kvadratnih metrov velikega območja okrog Medvoške tržnice. Obeta se ureditev urbanega parka, prave tržnice in večnamenske ploščadi.
Že v začetku leta je občina Medvode stanovalce, ki so urejali vrtičke na tem območju, pozvala, da odstranijo vse svoje stvari in da v mesecih, ki sledijo, na tem delu ne zasajajo več vrtin. V zameno so jim ponudili v najem vrtičke na Svetju. Zbranim občanom je bilo tokrat predstavljeno, kako naj bi se to območje urejalo v prihodnje. Prvi del nasproti trgovskega centra Mercator bo parkovno urejen s fontano in urbano opremo, kot so klopce, stojala za kolesa. Drugi, osrednji del, bo tržni z zložljivimi stojnicami in fiksnimi lesenimi hišicami. Tretji del, najbližje občinski stavbi, pa bo večnamenski prostor. Torej, izhajala sem iz prostora, se pravi okoliškega prostora, tudi nekako lokacije tega, da smo med vodami, to mi je bil nekakšen navdih za oblikovni koncept teh vijugastih linij in pa iz tega, da v ožjem središču Medvod dejansko ni neke površine javno uporabne, recimo zelene ali pa tlakovane površine. Se pravi, če greš na sprehod v Medvode, nimaš pravzaprav kaj posebenega početi, razen če ne greš v kavarno. V preteklosti so bile na tem območju načrtovane tudi stavbe, pokrita tržnica z lokali, vendar je občina te načrte opustila, saj je trenutno pod vprašanjem celo, kakšna bo usoda nasproti stoječega centra Mercator, saj namerava lastnik ohraniti le trgovino v Prtličju, ostalo pa prodaja. Gre za malenkost manj kot 3000 kvadratnih metrov veliko območje v lasti občine Medvode. Večino zemljišč je bilo namreč v lanskem letu dobesedno prisiljeno kupiti od denacionalizacije upravičenca družine Malgaj, saj je v preteklosti že posegla v njeno lastnino in je bilo zato morebitno pogajanje okrog cene, ta je presegla 100 evrov za kvadratni meter, že onemogočeno. V letošnjem letu je v ta namen rezerviranih prvih 105 000 evrov, saj naj bi se projekt izvajal fazno. V prvi fazi naj bi samo nasuli materiali in zravnali zemljišče. Prisotni občani so imeli prav okrog tega še največ pomislekov, pa tudi okrog tega, kolikšen bo odmik območja urejanja od obstoječih hiš, čeprav gre zgolj za zelenje. Projekt je zelo zanimiv, pa zelo lep. Ne rečem, da ni lep, skeptična pa sem zaradi težav glede vode. Glede na to, da je to poplavno območje, Medvode, vsi vemo, da so med vodami, so že samo ime to izdaja, vendar specifičnost pa je še talnih voda, raven na tem sotočju, vis-a-vis pač občine, kjer ob narastu, sočasnem narastu gladine vode v Sori in Savi se obvezno voda tam pojavi in mene skrbi, osebno me skrbi, da se z zasutjem teh kotelj, tega pač prostora bi voda preusmerila v hiše. Projekt kot projekt je lepo zasnovan, ne? Za vsako stvar treba denar, ne? Zdaj, meni se zdi, da občina malo luta s enega konca na drug konc, ampak to je na njima, da odgovorijo v času, ko so. Zdaj bomo videli, kaj bo iz tega. A bo res ratalo tisto, kar je, ali pa ne. Ja, v bistvu projekt se vsaj meni osebno zdi zelo v redu. Fino je, da se bojo res Medvode uredile, ker teli vrtički pač nekako res ne spadajo sem, pa tudi, da se stanovalci, mi je všeč to, da smo stanovalci vključeni v to, da lahko tudi še kakšno idejo damo in da bomo delali z roko v roki. Gre pa preprosto za to, da opozarjam na to in tu sem tudi na to opozoril, da se ne približa preveč ta park in karkoli pač bo do stanovanjskih hiš. In tukaj je treba najti ta kompromis in dogovor, koliko naj se gre od hiš, od tistih obstoječih teras, kako naj se dogovorijo, sem tudi predlagal in mislim, da bo tudi občinski svet to potrdil. Župan Nejc Smole je stanovalcem obljubil tako presojo, kako bo zasutje in izravnava območja vplivala na podtalnico in poplavno ogroženost, kot tudi razumen odmik od stanovanjskih objektov, kot tudi razumno ceno za odkup pripadajočega oziroma morebitnega dodatnega zemljišča. Glede na podane pripombe pa projekta ne bo potrebno bistveno spreminjati. Mejčkan, ja, v bistvu bolj pri tem v stiku
se pravi, kjer pride naše območje do stika s hišami prebivalcev, tle bomo morali pač nek dogovor doseči, pa mislim, da ne bo problematično, ker smo se tudi že mi odmikali oziroma tja umeščali neke zelene površine, drev je recimo grmovnice, zdaj pa stvara se jih bolj zapira, se pravi bolj gosto zasadi ali manj, to je pač stvar dogovora lahko. Problema, ki so ju izpostavili krajani stanujoči ob cesti komandanta Staneta, pa sta še dostop do objektov in drevesa, ki ogrožajo varnost na ostalem območju, ki trenutno še ni predmet urejanja in je lastniško bolj pester, njegova podoba pa precej klavrna. Že v prejšnji oddaji smo pokazali, kakšno podobo nam je narava naklonila 28. aprila, ko je vsaj v više ležečih delih naše občine zapadlo tudi 20 in več centimetrov mokrega in precej težkega snega. Največ intervencij je bilo ponovno zaradi dreves in vej na cestiščih, zato danes prispevek o tem, kakšne dolžnosti imajo lastniki zemljišč ob občinskih cestah. Sneg konec aprila je še enkrat potrdil, kako tehtna so bila obvestila inšpektorata lastnikom zemljišča ob občinskih cestah, da ti obžagajo drevesa in tako omogočijo nemoteno izvajanje zimske službe in seveda omogočijo varnost na cesti tudi v primerih, ko se narava takole poigrava z nami. Občinski inšpektor je tovrstno opozorilo naslovil na 109 naslovov. Odziv je bil 70%. Najpogostejše opravičilo, da drevje še ni obžagano, pa da tega ne zmorejo sami. Mi smo jim izdali opozorilo, vsi se tu dobro zavedajo, da je obrest vej zelo pomembna zaradi varnosti na cesti in prometa na njej. Zdaj, ukolikor kdor ni upošteval opozorila, bojo v prihodnje izdane odločbe. V teh odločbah bomo tudi verjetno tako naredili, da bojo naredil naš podizvajalec obrez vej in pa seveda na stroške lastnika zemljišča, ker strmimo k temu, da se to čim prej uredi, predvsem zaradi tega, da bo varnost prometa na cesti čim boljša. Prepovedano pa je tudi odlaganje snega, skal, drugih predmetov na cesto, pa spuščati vodo ali druge tekočine na cesto in ob cesto. Ob njej moramo zagotoviti vsaj pol metra prostora za odlaganje snega, omogočiti odvodnavanje in zagotavljati varnost ter preglednost ceste. V spomladanskem času pa je prav tako tehtno opozorilo občinskega inšpektorata lastnikom kmetijskih zemljišč, da veljajo določene omejitve glede oranja ob cestah, ki so zapisane v zakonodaji in so povzete tudi v občinskem odloku, namenjene pa so večji prometni varnosti in preprečevanju uničevanja javne infrastrukture. Tako je prepovedano orati na razdalji manj kot 4 metre od roba cestnega sveta, če je njiva pravokotno na cestišče, in prepovedano je orati na razdalji manj kot 1 meter, če je njiva vzporedno s cesto. Poleg roba asfalta je za odmik potrebno upoštevati najmanjše bankino, naprave za odvodnavanje, če so tik ob cestišču, nasip ali vkop, ker so to sestavni del cestnega telesa. Ta odmik je zaradi tega potreben pri oranju, sploh pri oranju, tudi pri drugih rečeh, zaradi varnega odvijanja prometa. To predvsem zaradi tega, ker z oranjem cestno infrastrukturo spodkopljamo, s tem se razrahlja in posledično zaradi tovornega prometa in ostalega prometa pride do poškodbe cestišča. Kar pomeni, da začne asfalt razpadati, začnejo se pojavljati luknje in posledično seveda je s tem tudi ogrožen promet. Prav tako je prepovedano na cestišče vlačiti pluge, brane in drugo kmetijsko orodje ali tovar in onesnaževati ceste. Kazni so dovolj velike. Imamo zakon o cestah, ki predvideva za posameznika 1000 evrov kazni. V primeru takem, kot ste že navedli, se pravi blat na cesti, ko niso primerni odmiki od ceste, postavljanje raznih skal, raznih drugih ovir, potem postavljanje živih mej, kjer ni zagotovljena preglednost, tako da kazni so določene, se jih bomo tudi posluževali, ukolikor seveda opozorilo ne bo zaleglo.
Občinski odlok govori tudi o siceršnjem varovalnem pasu ob občinski cesti, ki pri lokalni cesti meri 5 metrov od zunanjega roba cestnega sveta, pri javnih poteh, lokalnih zbirnih in lokalnih krajevnih pa 4 metre. V varovanem pasu je raba prostora omejena, razen če ni s prostorskim izvedbenim aktom drugače določeno. Za vsak poseg potrebujete dovoljenje. Gre predvsem za to, bi jaz poudaril, da naj občani delajo na tem, da se zagotovi neka preglednost na cestah, gre za njihovo varnost in njihovih otrok, da ne postavljajo ograje, živih mej preblizu ceste, da si ne jemljajo preglednosti, da ne spuščajo vode po cesti, predvsem to pride v zimskem času, ko začne ta voda ledeneti. Nastane poledica, ki hitro se lahko zgodi prometna nesreča. To so tiste stvari, na katere je treba posebno poudariti. Pa tako kot sem že parkrat rekel, varnost v prometu naj bo zadeva vseh, ne pa policije, inšpektorja in določenih posameznikov. Ni kaj dodati o tem, kako varnost v prometu zmanjšamo z nepravilnim parkiranjem, pa v eni od prihodnjih oddaj. Oddajo pa nadaljujemo precej daleč v Južnoafriški republiki z Dejanom Pevčevićem. Svoje skoraj dvomesečno potovanje je začel konec novembra 2013. Najbolj so ga pritegnile neskončne možnosti za jahanje valov. Vemo, da tam je ocean, piha, noro dober piha, sem ljubitelj windsurfinga, jadranja na deski in pa surfinga, samo jadranja na deski brez jadra. Skratka, tam je tudi raj za potapljanje, sicer prav veliko se nisem potapljal, razen to, kar sem omenil v predavanju, se pravi z morskimi psi. Svoje potovanje po Južnoafriški republiki je želel čim bolj izkoristiti, zato so bili kraji, ki jih je videl, res raznoliki. Dejan je potoval ravno v času, ko je umrl znameniti Nelson Mandela, domačini mu pravijo Madiba. To je bila ena taka posebna zgodba, ker se je svet v tem delu Južnoafriške republike, kjer je bil tudi Nelson Mandela 28 let zaprt. Skratka se je ustavil, govorili se je samo o tem. Začel sem se malo bolj zanimati za ta apartheid, kaj to je, kaj pomeni v resnici svoboda, kako so oni to doživljali, kako doživljajo danes to enakopravnost, se pravi temnopolti pa svetlopolti. In moram reči, da tukaj so kar dobro delo opravili, veliko delo, seveda je bil tukaj pionir Nelson Mandela s celo svojo ekipo. In danes se temnopolti počutijo res enakovredne. Na potovanju je plaval z morskimi psi, obiskal safari, kjer je videl mogočne afriške živali, doživel je bliščim bedo Južnoafriške republike. Na eni strani je ogromna masa ljudi, ki živi v nekih tako imenovanih townshipih, to so barakarska naselja, kjer ni nič, ni kanalizacije, skratka, oni bi iz pleha enega avtomobila naredili 2 hiški. To je vse zelo tako majhno, zelo skromno. Na drugi strani imamo pa ogromne vile z vrsto služinčadi, avtomobili, konji, ne vem kaj vse tam nimajo. In seveda vmes so pa velike ograje z bodečo žico, z električno napeljavo oziroma z električnim varovanjem te ograje. Skratka, ne veš, na kateri strani je boljš biti, ali na unike nimajo nič, pa so svobodni, ali pa te, ki imajo vse, pa si morajo sami svoj zapor narediti, da to lahko ohranijo. Cenovno je država ugodna do neke meje, odvisno, kaj si kot turist želite ogledati. Kaj pa vam svetuje izkušeni popotnik? Absolutno si je treba par stvari pogledati, akvarij, Table Mountain, safari, mogoče tudi ta potop, ki sem že omenil, z morskimi psi je tudi zanimiv. Skratka, ljudje so sicer prijazni, moraš biti pozoren, ne po noč okrog hoditi, sploh ne v kakšnih zakotnih ulicah in tako. Zdaj neki javni prevozi, metroji za belce niso tako zelo priporočljivi, sploh pa ne po noč ali pa v nekih javnih ali pa v nekih takih površinah, kjer se množica zbira, tam neki z videokameram strašiti pa to, tega rajš ne, ker zelo hitro lahko ostaneš brez. Se pravi, nekaj previdnosti, ampak čisto take zdrave, ne rabi se zdaj človek prav bati, ljudje se sprehajajo, svobodno tečejo po plažah in tako naprej, je tudi precej varnostnikov policije, tako da na nek način se jaz nisem počutil tako zelo ogrožen. Dejan pravi, da ga valovi že kličejo nazaj in upa, da se bo v to raznoliko državo vrnil že konec leta.
Metal Rock Akademija, glasbena šola, ki se je v Sloveniji specializirala za učenje rock in metal glasbe, je v klubskih prostorih Mladinskega centra Jedro organizirala že 5. predstavitveni koncert svojih učencev. Akademija poučuje vse, kar mora rocker vedeti o svojem glasbenem žanru in učencem vseh starosti nudi od skočno desko do lastnega udejstvovanja na glasbeni sceni. Mladi in malo starejši glasbeniki, ki uživajo v preigravanju alternativne glasbe, so svojcem pokazali, česa vse so se naučili. Mladinski center Jedro je gostil že 5. koncert Metal Rock Akademije, glasbene šole, ki se specializira za učenje žanrske glasbe, predvsem rocka in metala. Metal Rock Academy je v bistvu šola kitare in basa, kjer učimo ljudi vseh starosti igrati žanrsko glasbo, rock, metal, zdaj je malenkost več metala, ampak načeloma je oboje. No. Smo locirani v Šiški, no. Načeloma je pa ideja, da znotraj samega področja rock glasbe, da je neka šola, ki se usmeri sam na to glasbo in mi smo na nek način specializirani. Ne. Tako da v bistvu vsak, ki ga zanima, to je dobrodošel kle pri nas. Za učenje alternativnih glasbenih žanrov je zanimanje v naši državi precejšnje. Ja, zanimanje je kar veliko, tako se kar mesečno pojavljajo nova povpraševanja, pa tako naše število stalno raste. Tako da bi rekel, da je kar v tako majhni državi, kot smo mi, še vedno tako zelo veliko zanimanja za to glasbo. Nikoli ni prepozno, da se naučimo igrati katerikoli inštrument. To zagovarjajo tudi na Metal Rock Akademiji, kjer poučujejo glasbenike vseh starosti, od čistih začetnikov do tistih že bolj izkušenih. To se je odrazilo tudi na odru, najmlajši nastopajoči je imel 13 let, najstarejši pa nekaj čez 50. Velikrat začetniki mislijo, ne znam še dosti, da bi se šel učiti. In meni se zdi pomembno, če bi znal, se ne rabiš učiti. Tako da od popolnih začetnikov do že nekih, srednji nivo, intermediate igralcev in bolj naprednih, ki jih tudi lahko usmerjamo s svojimi izkušnjami. Vsak, ki si želi igrati dobro inštrument in vsak, ki ima težave, ne ve, kako bi vadil, ne ve, kaj bi vadil, ne ve, kako je pravilno. Tehnik je ogromno in od teh je zelo veliko tudi odličnih, za nekaj se je treba odločiti. In to so ene težave, ki smo jih tudi mi imeli, ko smo se še učili, kaj sploh početi. In to so stvari, na katere damo lahko mi neke odgovore, lahko usmerimo. Torej, šola je primerna za vsakega, neodvisno od starosti, neodvisno od nivoja. Najmlajši, ki se uči električno kitaro, je star 8 let, najstarejši, ki se uči, so, ne vem točno, ampak so prek 50 let. Učenci so na koncertu preigravali priredbe znanih avtorjev ob spremljavi že izkušenih imen slovenske glasbene scene. Učenci so se izkazali, obenem pa so tudi zelo zadovoljni s svojo izbiro glasbene šole. Kako sta se vidva odločila, da se udeležujeta Metal Rock Akademije? Dosti je bilo spontano v bistvu, kar pač ime je bil fajn, pa interes je bil, tako da smo se kar že lotili. Ja, jaz v svojem igranju kitare v bistvu sem najdel pač neko točko, kjer sem se ustavil, tako da sem rabil eno malo bolj strokovno pomoč. Sem slišal prek radija, sem rekel, zaprobati je, in od takrat sem tukaj 3 leta. In kako se vam zdi, ste zadovoljni s celotnim učnim procesom, kaj se vam vse naučili? Ja, zelo je dober. Pač cel program je zelo dobro sestavljen, delamo res konkretne zadeve, se dobro naučimo. Jaz ne bi mogel biti bolj zadovoljen, dejansko. Ja, mislim, program je res izdelan, pač jaz sem ogromno napredoval v tem času, ko sem tukaj, ampak je večkrat sam program, to je v bistvu tudi neka skupnost v bistvu metalcev in kitaristov nasplošno in to je nekaj, kar kot glasbenik rabiš, pač se okrožiti s takimi ljudmi, ki igrajo kitaro, to te še dodatno motivira. Meni se zdi to bistvo celotnega programa. Metal Rock Akademija poleg učenja glasbe organizira tudi različna predavanja, na katerih sodelujejo svetovno znana imena iz sveta glasbe, ki z učenci delijo svoje izkušnje. O Metal Rock Akademiji pa boste lahko slišali več v prihajajoči mladinski oddaji Džumbus. Prejšnji teden je potekalo badmintonsko evropsko prvenstvo za člane v Franciji. Na njem je nastopila tudi Ana-Marija Šetina, ki je nastopila v ženskih dvojicah skupaj z Ljubljančanko Kajo Stanković. Priigrali sta se 17. mesto, potem ko sta izgubili s 4. postavljenima Nemkama.
Badmintonsko obarvan bo tudi prihodnji teden, ko bo v športni dvorani na Svetju potekal mednarodni članski turnir Slovenija International. V imenu organizatorjev badmintona kluba Medvode lepo vabljeni obiskovalci in navijači v čim večjem številu. Tekmovalne preizkušnje bodo na sporedu vsak dan od četrtka 12. do nedelje 15. maja. V 22. krogu 3. slovenske nogometne lige Center je članska vrsta nogometnega kluba Jezero Medvode gostovala v Zagorju in zabeležila visok poraz 6-0. Najboljše slovenske kanuiste na divjih vodah v naslednjih dneh čaka preizkušnja na Evropskem članskem prvenstvu. V slovenski reprezentanci bo nastopil tudi Pirničan Blaž Cof, ki je v prejšnjih sezonah kolajne na največjih tekmovanjih osvajal v spustu, letos pa mu je po zaslugi odličnih voženj na izbirnih tekmah uspel še preboj v slalomsko ekipo. V Medvodah je nekdo poskusil vlomiti v lopo, v Goričanah pa so ukradli električne panele. Na ladji so policisti obravnavali vlom v osebni avtomobil. Na bankomatu pri medvoški blagovnici so našli denar in ta sedaj na lastnika čaka na policijski postaji Medvode. Policisti so v Pirničah obravnavali še nedovoljeno kurjenje v naravi in zoper povzročitelja so že uvedli ustrezen postopek. Policija opozarja na povečano število tatvin iz stanovanjskih objektov, pri čemer nepridipravi izkoristijo krajšo odsotnost lastnikov, vstopijo v notranjost in izvršijo tatvino denarja ali vrednejših predmetov. Občane policisti zato pozivajo na samozaščitno ravnanje, zaklepajte svoje domove tudi, če greste ven le za nekaj minut. Vse občane pa pozivajo, da morebiten pojav sumljivih oseb takoj prijavite na policijsko postajo Medvode. Njihova telefonska številka je 361 9440, dokličete jih pa tudi na splošni številki 113 ali na anonimni telefon policije 080 1200. Ta konec tedna pa res lahko delate, kar želite. Lahko greste na primer na test hoje in preverite, v kakšni kondiciji ste, ali pa to naredite kar na poti spominov in tovarištva. Lahko pa se tudi razvajate na azijskem kulinaričnem dnevu ob Zbiljskem jezeru. Prijeten večer še naprej vam želim in seveda nasvidenje do prihodnjič.